2003 pa 6-krat. Tudi v Prekmurju vode že dolgo ni dovolj in to ne le za zalivanje, pač pa tudi za pitje. To, kar se zdi mnogim preteklost, da jim namreč vodo vozijo gasilci s cisternami, je tam še vedno resničnost in brez te pomoči bi ponekod ostalo brez vode čez 40% ljudi. In čeprav bodo po 11 letih kregan in zavlačevan pomurski vodovod končno le začeli graditi, do nekaterih ne bo prišel. Marjan Mavčec. Občina Rogašovci, zadnji pravi dež junija, pred dnevi le 4 litri, tedensko pripeljajo 20 cistern vode, ki ni po ceni, 20 kilometrov. 10-krat dražja kot voda, ki jo imajo recimo v mesti in 6 kubikov, koliko pripelje cisterna, zato treba plačati 60 evrov. Tole je za 5 družin in živino, dobro polovico plača občina, a je bo treba če dalje več, ker izviri usihajo. Star sem 30 let, pa ne pomnim, da bi bilo take suše kot letos. Občina Cankova podobno. Je še verjetno 15-20% ljudi skoraj vsakodnevno deležne pomoči občine in tudi naših pridnih gasilcev. Tonče, ki redi 120 glav živine in mu v vodnjaku tudi zmanjkuje vode, po vrhu pa je gasilec in obvlada gašenje, pa si je staro cisterno od gasilcev kar kupil. Za se, pa za sosede, pa tudi za vas. Kajti, če pride do nesreče, sem večkrat prvi kot drugi. Rešitev je ena sama. Pomurski vodovod, ki pa so ga rojevali kar 11 let, država ni imela volje, neodločni župani so vlekli vsak na svoje, bo najhujše rešil, a ne vseh, saj so ga oklestili, čeprav bo stal čez 130 milijonov evrov. In nekatera naselja v tej prve fazi izgradnje ne bodo deležne. Žal, pač bo prišla približno do sredine občine, tako da okoli 40% ljudi bo še odvisno od vode z gasilskih cistern. Pomurski vodovod naj bi začeli graditi čez mesec. Jana More.